Птичка! To je Super Lev. Njegova identiteta je skrivna. Nihče ne ve, kdo je. Razen mene, ker je moj očka. In to sem jaz, Hedvika. Kako je bilo v šoli, Hedvika? Super. Vloga Super Leva se deduje. Naslednja sem na vrsti jaz. Jaz sem Super Levinja. To ne bi bil Super Lev, zgleda kot čivava. Pač nisi super junakinja, Hedvika. Moram najti nekoga, ki mu lahko zaupam. Bodi previdna s kostumom. Okrepi, kar je v tebi dobrega, a tudi slabega. Me lahko izuriš? Kdaj začnemo? Vsi imajo nekaj, kar jim gre dobro od rok. Igranje igric? Odkrili sva tvojo super moč. Začenja se. Nihče me ne bo ustavil. Poiščite. Čisto brez nadzora. Svojo super moč. Očka! Preprosto super. Nisem vedela, da imaš motor. Tudi jaz ne. Zdaj pa greva. Poiščite svojo super moč v kinih.